Danes kar precej novih je z nami, tako da tudi lepo pozdrav vsem vam. Za začetek, če mi podate povratne informacije, če ste zvok in slika ok, vkolikor je, pa bi potem pač kar začel z današnjim webinarjem, če mi lahko odgovorite. Okej, mogoče čisto ob začetku, kot veste, vsak webinar se snema, je objavljen na kanalu YouTube Admiral Markets SLO, kjer si lahko pogledate zgodovino vseh trgovanj za nazaj. Ponavadi je že tekoči dan na YouTubu ali naslednji dan v dopoldanskem času, odvisno od lokacije, hitro lahko to posnamem. Tako da pač to je. Zdaj, če imate kakšno vprašanje, karkoli glede tega posnetkov, seveda se obrnite direktno na mene ali prek telefona ali preko drugih komunikacijskih kanalov. Webinar, ki ga pripravljam, izključno moja last, se pravi moj pogled na trg, tako da pač je informativne narave in je pač ni priporočila za vstop ali izstop, pač to vedno morate odločiti, a ne, o tem morate vedno pač sprejeti sami. Tako da pač takole mogoče malo večja slika. Na hitro bomo šli čez samo teorijo, čez teh par osnovnih, da si točno predstavljamo, kaj je potrebno gledati. Zdaj jaz to velikokrat ponavljam, pač kaj je potrebno gledati, namen tega je ravno to, da v glavi dobimo pač tisti določen software, a ne, da pač točno vidimo, a je trend gor, a je navzdol, kje pride preboj linije, da pač potem to sčasoma takoj prepoznam na samem grafu. Pa mogoče te osnove bomo pač kar malo preskočili, pač ja, vedno gledamo trikotnike in raznorazne vzorce, ki pač pomenijo priložnosti za vstop na trg. To so pač teoretični primeri, to je pa že eden izmed praktičnih. Se pravi, vedno iščemo neki trend, v tem primeru se padajoč, nižje višine, naredim linijo trenda in potem, ko pride do pač dotikov, se pravi, vsaj minimalno trije morajo biti, ko je pač pri četrtem ali pač naslednjem preboj, je to resen znak, da grem v pozicijo. Ko pride do preboja, pač nad svečko, ko je jasno, pokaže preboj, par pipov na to svečko, gremo v samo pozicijo. Zdaj, lahko bi bilo tole pač neki lažen preboj, kolikor bi tule bila nižja od tega, a ne, če bi to recimo obrnilo nazaj navzdol. Obstaja možnost tudi, da bi tudi pri tem preboju lahko pač 3 do 5 ali pa rečemo najviše 2 do 5 pipov na tem, na to svečko ali to, kjer je pač jasno preboj, pač vstopamo v trg. Prav tako je možno tudi ta. Takole narišemo in potem pač iščemo priložnost, takrat, ko se pač sproži, potem pa čakamo na vstop na trg. In ob premikanju valute čakamo, da prebije linijo 33,55, kjer je tudi naša izhodna točka. Ravno danes sem imel en precej zanimiv sestanek, ker smo se pogovarjali ravno o tej strategiji, da mogoče, pač seveda to je treba najprej demo probati vse skupaj, da mogoče, da ko prihaja do konsolidacije, recimo v tem primeru, pa ko pač ponovno pride do preboja, da bi v tem primeru odprl novo pozicijo in stop loss prestavil, ne, da tudi če bi obe skupaj se zaprle pač v
stop loss, ne, da bi še vedno bil v plusu, ne. In zdaj recimo spet, ko je bila neka konsolidacija, pa ponovno pač, da bi vstopil na trg. Na ta način bi vse skozi imel izpostavljeno tveganje 2%, ne, oziroma to, ko je bilo na začetku, ne, bi pa sčasoma pač mogoče lahko povečal pač dobičkonosnost, ne, z istim tveganjem. To je pač danes vam zgolj govorim kot teorijo, ki pa jo bom v bistvu testiral tudi na demo in vam pač povedal, kolikor bi to pri meni prineslo korist, ne. Tako da ja, vsako strategijo je treba vsako stestirati, jo pač prilagoditi svojemu načinu, tudi svojemu paru in potem pač jo izkusiti. Kaj še pomembno, se pravi dogajanje na trgu v tem tednu, pravi Kitajska bo podala podatke o proizvodnih cenah, to, Avstralija, centralna banka, mogoče kakšne spremembe, potem GDT Price Index, kot vemo, kakor pride pač prvi do spremembe, ne, lahko močno vpliva na valutni para avstralski dolar in tudi novozelandski pač dolar. Non-farm payroll, crude oil investor, se pravi pač zaloga nafte in pač zaposlenost, a ne, bo v tem tednu unemployment, bo v tem tednu kar pomemben element, a ne. Sploh to bo pač se pravi v petek, a ne, trenutna brezposelnost, verjetno ne, 4,9% v ZDA. Tako da to so ti pomembni dogodki. Pa gremo kar čez našo price action strategijo, kaj se je kaj dogajalo, kaj nam je kaj prinesla. Imeli smo en zelo zanimiv seminar v prejšnjem tednu, poleg tega smo imeli tudi delavnico, tridnevno, kjer ste se v lepem številu udeležili. Moram reči, da smo kar fajn izmenjali same izkušnje in seveda pač postavili neke temelje za trgovce za bodoče. Linija trenda, ki smo jo risali v prejšnjem tednu, ko smo bili zadnjič skupaj, a ne, je bila pri paru evro-dolar, smo se pogovarjali o tem, da je dosti nestanovito, da ne vemo točno, kam se bo celotna zadeva obrnila, navzgor, navzdol, ko ni neke jasne slike, a ne, pač to je bilo, se pravi, v začetku tedna tule, a ne. Kasneje vidimo, da je evro pač še nekaj pridobival, nek preboj je bil, ampak na splošno pač je bila kar neka konsolidacija v teh nivojih. Prvi močnejši preboj, se pravi ena izmed možnosti, smo risali tole linijo. Vidimo, da pri tej svečki prišlo do preboja. Kasneje smo tudi tule imeli, samo da pomanjšam, da vidite, s kje sem to linijo narisal. Pač vidimo tudi ta redno dolga linija, ko je bila že parkrat support, to je bilo na večjem časovnem okviru, a ne, je predstavljala nek pomemben mejnik, a ne, kolikor bi tukaj prišlo do samega preboja te linije, a ne. Do česar je seveda tudi kasneje prišlo in to je pač prineslo, vidimo, da je zdaj kar en močan padec, a ne, na tem omenjenem paru. Zdaj, same priložnosti, se pravi pač ob samem preboju spodnje in zgornje linije, ki je tu, vidimo, da stop loss je, se pravi, bil v teh okvirih, se pravi 50 pipov,
in ta trenutek nekje 93 pipov bi bili že v plusu. Zdaj, to so zanimive situacije, tudi zanimivi tradi, pač zaradi tega, ker dejansko pač vemo, da bo glavni trend šel navzdol, ne, in če se nam ja, po tejle dnevni je bila tale linija navzgor. In če vidimo, da prije do tako močnega preboja take linije, ne, vidimo celo na dnevnem grafu, ne, to je še vedno ta, tule bi se lahko malo popravljena izvedba, pa lahko kar eno novo še narišemo. Da vidite. Evo, to je bila pač prva. Druga priložnost, ne, se pravi, je bila pa v petek, se pravi, pač tej liniji, ne, par pipov pod tem. Pa če pogledamo na 30 minut, pa bo malo lepš se mogoče vse skupaj videti. Tako da, to je kar ena izmed lepših priložnosti. Seveda, ne, kolikor smo tu vstopali na trg, stop loss 47 pipov, tule bi račun, pač ker je močnejša svečka, ponovadi pustimo samo nad močnejšo svečko, bi nam pustil, a ne, bi zdržal, in dejansko tudi tu bi bil ta trenutek pozitiven rezultat. Nekje to, zdaj če smo pa malo višje vstopali, pa še bolj, a ne. Tako da, to je glede evro-dolarja, pa poglejmo funt, dolar, kaj se kaj tukaj dogajalo. Vidimo, da smo v prejšnjem tednu imeli tudi konsolidacijo, ravno v tu smo se nekje dobili, se pravi, pač to je bil zjutraj, a ne, kasneje je bil še en dodaten, oziroma pač ta pozicija bila še vedno odprta in tudi tu bi lahko eventualno po vsej konsolidaciji šli v prodajno pozicijo. Tu smo na koncu zaključevali in kaj se je zgodilo? Spet konsolidacija trga, se pravi, pač trg se je umiril, vidimo in ponovno je bila na teh nivojih short. Kaj se je zgodilo? Zdaj, tule pač stop loss, se pravi, pač kje 47, 30 pipov plusa, na drugi strani je pa to bilo področje, če bi tudi zdaj ta trenutek vstopali, verjetno, da tudi to bi bila primerna priložnost, ker vidimo, da je pač prebil to, odbil se je pa ravno od 200, ne. Tako da tudi tole potencialno bi lahko bila spet ena izmed prodajnih priložnosti za funt. Tako kot smo omenjali, zakaj funt pada, zaradi nesigurnosti, kaj se bo dogajalo z njim. Seveda, pač vsako padanje enkrat se malo ustavi, konsolidira in potem se pač valuta odloči, bo šla navzdol ali navzgor, a ne, pač odvisno zdaj tistih informacij, ki so tisti trenutek na trgu. Tako da, to je pač ta del. Ok, to smo pogledali. Evro, japonski jen, pa če gremo kar na prejšnji teden, se pravi, smo bili na teh nivojih, a ne, ko je še kar padal, ena izmed možnosti je bila, se pravi, pač popravek, a ne, na tem tečaju. Zdaj je odvisno, da kje ste si risali linijo, lahko je bila ta, ali lahko ta. Vidimo, da večkrat različno, zdaj več bo teh dotikov, lažje bo pač ujeti. Seveda, tudi pride do lažnih, a ne, recimo to, pa tudi, če bi nam ta pač naslednja pobrala, sicer je relativno majhna verjetnost, bi potem pač lahko šli v pozicijo tudi kasneje, a ne. Pač tudi tu vidimo, če naslednja je ni bilo in šele tule se pač odpira priložnost za buy, ki pa je 1, 2, 3, nekje tule bi lahko tudi že zaključevala, ne, nižja višina oziroma tu. Kolikor nismo lovili tega navzgor,
bi potem pač lahko to pozicijo navzdol. S tem, da tule je mogoče skrajna meja, a ne, pri teh res tako navpičnih črtah je včasih treba biti previden, ker bolj je ravna črta, recimo takole, a ne, lepše potem pač vse skupaj izgleda. Tudi recimo pardon. Tudi v zadnje čase smo menjali ravne linije, tudi te so zelo lepe za price action trgovanje. Pa gremo na eurofunt. Prejšnji teden smo na teh nivojih, videli smo kar en močen popravek. Priložnosti, ki so se pojavile za trgovanje. A vidimo, ena izmed teh je ta, potem so lahko tudi te. Na koncu, če bo to upoštevali 2% money management, skoraj zagotovo se vam bo to obrestovalo, sploh na dolgi rok. No. Tako da mogoče kakšni taki daljši šumi. Ne vas niti ne zmotijo preveč. No. Pač vedno do tega tudi pride. Ampak z izkušnjem boste pač videli, da to je treba prebrodati. S tem, da tule recimo ta linija ni neka primerna točka, no, za vstop, tudi vidimo tukaj sicer padal, ampak jaz definitivno to ne bi izhajal, pač vedno bi iskal neko daljšo support, ne. Mogoče to zgodba. Ne. Tudi to vidimo recimo, če bi to iskal, pač 20 stop loss, tukaj bi nas pojedel, no, se ne bi odprla kasneje, pa bi načeloma to kar zdržalo. Sploh vidimo, tu recimo, ne, izkušnjeni pri 200, ki ravno ne bi, ko bi bil pač jasen signal, da preboj navzdol in tudi preko tega pač tule bi potem bila ta priložnost, a ne, za prodajo same valute, se pravi po tej svečki. Ne. Zdaj vidite, da ni vedno pač vse idealno, ne, ampak z izkušnjami se pa da dobiti. Evo, tule pa imamo en luškan par, kjer smo prejšnji teden, se pravi, iskali tule šorta, ne, ki se je kasneje res zgodil in relativno lepo je odnesel pač plus. Kasneje bi lahko ponovno šli na ta preboj linije in bi iskali pač nakupne priložnosti. En, dva, tri. Prvi preboj je tu, pač tu bi bil lažni, oziroma mislim, ne bi bil lažni, pač bila bi zgrešena pozicija. Ne? In če relativni majhen stop loss, 30 pipov, kasneje se pravi, pač treba je ustrajati pri tem, ne, ponovni preboj, short, trenutno pač nekih 47 pipov. Ne. Tako da več bo teh poslov včasih, ampak ja, dajte pač slediti temu. To smo risali v prejšnjem tednu, vidimo, da kasneje tu prišlo do preboja. Men stop loss, tudi profit ni bil prav velik, nekih 40 pipov, ampak ja, pač tu pač zapiramo. Kasneje ponovno, 1, 2, 3, 4, preboj linije in shorta, ne, pri tem. To pa načeloma bi bila kar malo večja nagrada.
se pravi nekih 226 pipo. Tu je kasneje sledila konsolidacija, zdaj ta zgornja, ne moram reči, da je prišla najlepše narisana, zakaj? Ker tu je lepo držala, pa je bil pač preboj, kasneje seveda ni bilo tri, tako da bi potem pač iskal pač neke nove oporne točke, da se jih čim več poklopi, za navzgor in navzdol. Evro, novozelandski dolar. Poglejmo, kje smo bili v prejšnjem tednu, se pravi te zgoraj smo imeli pač ta relativno lep trade, ki smo ga lahko izkoristili na teh nivojih in tudi tu je bilo nekih 250 pipov. Tako kot sem rekel, zdaj načeloma lahko držite, da prebije to, če pa vidite više vrhove, pa če menite, da ste zadovoljni s tem, pa lahko tudi tukaj že zapirate. Rdeča črta ponavadi lovim od nekje prej same trende in potem pač jih na mogoče včasih krajših timeframih, ampak ja, večkrat se že je potrdila, pač ravno ta linija. Tako da to se tudi kar dostikrat dogaja. Zdaj, tako kot smo tle ujeli ta short, definitivno, bi potem pač lahko tudi iskali seveda pač novo priložnost, spet bi risali linije. Zdaj, če vidimo, se pravi zdaj, kako rišem, se pravi, trenutno imam tole, pač tu samo to, ne moram nič narediti. Potem se pač valuta premika, prije do preboja, sem narisal samo to dvoje. Ne vem, kaj se bo dogajalo naprej. Ponovno vidim spet do preboja in zdaj vidim, da ta linija moja postaja pač support. Še vedno jo tu vzdržujem in vidim, da je to že 1, 2, 3 dotike in se pravi naslednjič, ko bi prišlo do preboja, bi bila verjetnost za short. Tukaj tudi vidim, da je od 200-ke pač nikakor ni šlo čez in tu je bil pač signal za short, relativno pač normalno, nekaj 50 pipov, jaz bi tu dal tudi nad 200-ko, mogoče kakšen pip raje več, na drugi strani tu vidimo, ni bilo višjega vrha, ampak ja, pač nižina višja, tu potem pač bi se zadeva zaključevala. Spet tule, tu ne vem, kaj bo, pač iščem novo pozicijo in pač kaj se bo dogajalo, bom videl, pač ni prišlo do nekega preboja, nič trenutno ni, ampak ja, pač čakam. Avstralijski dolar, ameriški dolar, nekje tu smo bili v prejšnjem tednu, pač ta signal je bil že mimo, iskali smo pač nove priložnosti, nič kaj tazga se ni pokazalo. Pač tole je bilo, ampak vidimo spet nekak dva dotika, pa ni bilo smiselno, na drugi strani ena izmed možnosti je bila tudi to, ena, dva, načeloma bi lahko bila ta priložnost, kakor ste bili tu, se pravi tudi od 200, ki vidimo močno je prebil in nekako tu bi se že zadeva pač zaključevala. Tako da je to. Novozelandski dolar, ameriški dolar. Se pravi, prejšnji teden so bili na teh nivojih. Evo, spet vidimo, kako to narišemo linijo, mogoče malo boljš. Se pravi, vidimo, da valuta začne padati, vidimo nižja nižina, ok, kaj bom narisil, pač neko linijo. Kaj pa na spodnji strani, zdaj imamo v bistvu samo eno, pač res pametno eno zanimivo vprašanje, če upoštevam preboj, če je svečka povzročena z novico,
in kasnejši momentum. Načeloma se da izkoristiti to. Včasih, oziroma zelo velikokrat, se celo zgodi, da bom tehnična slika že prej pokazala, kaj se bo zgodilo z samo novico. Je pa to pač ja, malo treba vedeti, kaj delamo, sploh pri novicah in recimo pač, da vemo, kaj pomeni neka novica, v katero smer se bo zadeva obrnila. Ne. Neka novica je dobra za valuto, neka slaba. Ne. In zdaj, če malo vemo ozadje, kaj bi lahko to pomenilo, ne. Zato, ker veste, pri novicah lahko, recimo, ne vem, ravno tu bo neka novica, recimo tu, ne, in zdaj pač pomeni, bi bila dobra za valuto, ker naenkrat bi to vse skupaj padalo. Ne. Zdaj, tu potem jaz vemo, aha, dobra novica je vam prišla, gre kontra, se pravi, pač moram počakati, da se pač zadeva umiri. Ne. In recimo tu se je pač umirila in gre pač to svojo smer. No. Tako da je malo fajn vedeti, kaj tista novica prenese oziroma bo prenesla sami valuti. Ne. Potem je dosti lažje tudi to preboleti, če tako rečem. Ne. Ok, tule smo imeli pač to narisano, pač prva nižina. To je recimo to, nič nam ne pove, kaj dosti. Pač valuta gre naprej svojo zgodbo, vidim, da pada. In zdaj recimo tu, ne, vedno lahko potem pač podaljšamo. Tu tudi vidimo, da je dosti strmo, da ni nič pač konkretnega. Spet prehaja do nekih zanimivih točk in spet podaljšamo. Vidimo, tule, ne, je odbilo, pač to je šlo navzgor. Mogoče takole, no. Pač ne vemo. Zdaj vidimo, aha, tu gre vedno višje. Ne vemo, a bo šlo do tukaj gor, ne. Pač v teh trenutkih še ne vem, imam samo to narisano, nič drugega. Vidimo, da se pač višji vrh, spet višji vrh, gre kar močno, tudi 200 tako prebije. To bi lahko že mislil, aha, zdaj bo šlo do linije in bi bila to že tretja točka. Ker to ni zgodilo, pač pustimo, ne, ne vem. Vidimo, zdaj to. Zdaj, načeloma, lahko bi tudi nekdo se odločil, pa bi pri teh višinah bi rekel pismo, tole pa je že lahko naslednji vrh, mogoče tole ni najlepša linija, ne, pa bom jaz narisal malo drugače tole, pa bom takole naredil. Da je to v redu ali ne, lahko bi bilo, seveda, zakaj ne. Pač tukaj je zelo, pač en lažen bil, ne, in to je to. In zdaj, kaj se zgodi? Zdaj grem lahko naprej, a ne. Pač vidim, da ponovno se en vrh bliža, poskušam še podaljšati. Na drugi strani že vem, da je to že ena, dva, tri, štiri, kolikor bo prišlo do preboja, a ne, vidim tudi na 200, tako je, je lahko to velika verjetnost za pač nakupni signal. Spet je malo podaljšan. Vidim, da pride do preboja, se pravi pač, bilo je več kot tri dotike, svečka je bila, je tudi na 200 tako, se pravi, 3 do 5 pipov na tem, stop loss bi postavil, a ne, pod 200 tako. Vidimo, to je to, samo 17 pipov lahko naredimo kar malo večji stop loss, a ne, zaradi tega, ker pač lahko malo več tvegamo, ne, jaz bi tu vsaj na 25, zato da se nam ne zgodi ravno tak pač lažni, samo do 200. In zdaj pač pustimo. Kaj se je zgodilo? Ja, pozicija se nam je odprla, se pravi na tej naslednji zeleni svečki, stop loss smo pustili, vidite, če bi gledali točno tule, a ne, bi nam 17, a ne, bi nam hitrega pojedel. Najnižji, se pravi, rekli smo vsaj 25, tu spodaj valuta ziher ni šla. In kaj se je zgodilo? Pač ja, je šlo potem pač v svojo smer, nekje tule, a ne, 54 bi lahko zaključevali. Druga možnost, kot smo rekli, kolikor je nižji vrh, pa mislimo, da je dovolj, lahko tudi zaključimo malo hitreje. Tako da tudi tu bi lahko potem pač že zaključoval. In na ta način delamo. Lahko bi se zgodilo, da bi tu samo šlo navzdol, da pač sploh ne bi dosegali tega. To ne moramo vedeti, a ne? Zato pač narišemo neko linijo in potem pač čakamo, kaj se bo zgodilo v prihodnje. Tukaj vemo, ne, pač, ali pa recimo ta linija, ne. Imamo samo, če takole, da čisto izbrišemo. Se pravi, imamo dve točke, ki vidimo, ena višja od druge,
in lahko naredimo pač neko linijo. Takole. Se pravi, te dve sem povezal, nič druga. Cena se premika, vidimo eno zelo blizu, pač vidim po 200, tako, opa, nevredno, ravno v tej točki še ena linija. In zdaj pač še podaljšam. Imam že tri točke, se pravi, zdaj, če bo prebil, vidimo, da smo tudi po 200, tako, je lahko velika verjetnost, da bo to nadaljeval se navzdol. Na drugi strani lahko tudi narišemo tukaj, ena, dve. In tudi tu, recimo pač, imamo že povezavo, ne, vidimo vedno glih tu gor dve, tri. Se pravi, če bo tretja močnejša, potem je to velika verjetnost, da bi šli v baj, a ne, ne vemo, kaj bo trg naredil. Močen preboj je bil tu. Se pravi, pač tu je bila pozicija odprta, vidimo stop loss spet relativno majhen, se pravi 15 pipov, ki pa nam je bil s to svečko žal ujet. Kaj se zgodi? Pač čakamo naslednjo priložnost. In tu vidimo, prišlo je do preboja linije, tri svečke so bile, se pravi par pipov pod to, a se to zgodilo? Ni se, a ne? Pač še vedno vzdržujemo pač to. Pustimo kot nek lažni preboj. Ta vidimo je še na nižji, ampak tudi pod to ni šlo, a ne? Tako da to ni v redu. Na drugi strani imamo pa to svečko, pa lahko pač jo podaljšamo, a ne? Vidimo že en, dva, tri, že četrti, ker smo že zgubili pozicijo in ponovno se nam odpre pač priložnost. Zakaj prije do preboja pri tej svečki? Malo povečam. Prav ponovno prije do preboja pri tej svečki. Kje bomo dali stop loss, se pravi pod ta nivo. Vidimo tule tu, pod 29 pipov nekje. In bi to opustil. Zakaj? Ker lahko se zgodi, da bo tale, ki je že parkrat bila support, ponovno support. In to se je res zgodilo. Tu. Kje pa nam je pozicija odprla, se pravi na tej svečki. 20. In zdaj smo prišli najprej v minus in potem počasi v plus. Kam je šla ta pozicija, se pravi nekje 32 pipov oziroma 28 plusa. Na drugi strani, če bi zapirali tu, a ne, kjer je nižji vrh, bi lahko bilo to 60. Če odbijemo teh 16, vedno potem se pač izide nek plus. In zdaj ista zgodba potem naprej. Pač tu smo pozicijo zaprli, lahko že iščemo novo. Ali bomo imeli to narisan, mogoče, če bomo imeli odprto pozicijo, smo ne bomo short iskali, mogoče ne. Lahko pa, a ne, pa spet imamo, vidimo, ena, dve, pa narišem linijo, tri, opa, preboj, se pravi, nad to zaplos, mogoče je to tudi razlog, da zaprem prejšnjo pozicijo in grem v samo pozicijo, short. Kaj se zgodi? Recimo ta pozicija bi nam prinesla večjo nagrado, a ne. Lahko še celo zelo veliko, če bi že na višjem vrhovu zapira. In tudi tu vidite, ko valuta pade, potem je vedno neka konsolidacija, kjer se ustavi in tudi to je pač lahko priložnost. Spet en, dva, tri, preboj in gremo short. Tako da nenehno lahko pač to iščemo, take priložnosti, ki se pač skozi pojavljajo na trgu. Vkolikor je ni pač priložnosti, enostavno ne gremo v to pozicijo. Mislim, da je bila ta ena tudi od zanimivih v prejšnjem tednu. Aha, tu smo bili malo više. To pade, se pravi konsolidacija, kasneje, se pravi, če bi pa to lahko ravna linija, pa jo bomo malo dvignem, zakaj? Ker potem bomo čim več zajezi. Če je bilo to takole, a ne? Gremo malo nazaj. Počela malo lažje. Pač tu ne vem še, kaj se bo dogajalo. Sem pa narisal, aha, tukaj le bom postavil linijo. Lahko bi tu, ampak kaj da, recimo tule. In zdaj bomo videli, kaj se bo dogajalo. Opa, že en dotik. Vidimo, da tudi tu, lahko na zgornji strani damo tudi eno linijo, pa recimo, da jo damo tu. Vidimo, da je tu testiral, pa je tu prebil, pa spet to in še spet navzdol. In spet čakamo. Se pravi, pač prvi preboj, ki bo, ne, se pravi, gremo v pozicijo. Pomembno pa je, da od svečka, ki prebije, malo na tem. Vidimo, da tukaj le
bi lahko, pa če bi že tako odpirali, bi izgubili. Tule bi tudi, če bi tako odpirali, bi izgubili. Više pa ni šlo. Ne? Zdaj spet čakamo. Kaj se bo zgodilo? Jasen preboj navzdol, gremo short. Stop loss postavimo nad to pozicijo. To je pač kar malo večji, ampak ja. In čakamo. Kaj čakamo? Da prebije 200 tako ali višji vrh. Zdaj tu vidimo, koliko bi tvegal. Ja, tveganje bi bilo res malo večje. Na drugi strani tudi nagrada bi bila lahko kar precej velika, 1,3. Ok, vidimo vedno višji vrhovi, spet preboj linije in gremo v pozicijo. In na ta način spet pač smo lahko v ta trenutek v pozitivi. Bomo skočili. Evra od, pa dajmo na tale moj template. Tako da dejansko na ta način lahko skozi iščemo priložnosti, se osredotočimo na enega, dva trga, recimo jo, funt švicar. Kaj bom naredil? Takole. Recimo. Zakaj? Imel sem to, imel sem to, narisil sem to. In grem dalje. Na drugi strani sem imel 3 dotike. In zdaj ga spremljam. Opa, preboj. Prav malo potem stop. Stop loss tukaj gor. Prav 30 pipov. Tule mi ga je sprožal. Kaj sem zgodil? Nič. Takoj mi je pobral stop loss. In čakam dalje. Grem na novo pozicijo. In to praktično delamo nenehno. Na ta način, zato pač te linije trenda pa price action je tako močno, da pač, če smo konstantni, pa stvari delamo tako, kot sem recimo zdaj pokazal, ma skoraj nemogoče, no, da s časoma ne bi imeli zelo lepih pač pozitivnih rezultatov. Tako da, to je res pač ena izmed teh strategij, pač, ki so zelo uporabne, ko pravijo, ne, sej enostavno, ja, mogoče tako, kaj jaz govorim, je res enostavno, ampak dejstvo je, da je tu zadaj tudi en kup analiz, dela in pač ni zdaj ravno tako vse skupaj pač enostavno. Ja, sčasoma je, ne, ampak morate vedeti pa, da morate pač kar nekaj časa, kar nekaj grafov opazovati in potem, kar prije do tega, dejansko vidite, da se da zelo, zelo lepo delati, pač vedno pa treba upoštevati tudi stop loss, ker pač brez tega vam bo hitro odnesel pač vaše, se pravi, pač zaslužke. Ne? Tako da, to bi bilo to za danes. Upam, da smo danes kar ene par zanimivih stvari si pogledali. Tako da, če imate kakšno vprašanje, kakšen par, mi pošljete mail. Vsekakor se veselim vseh povratnih informacij. Probajte pa čim bolj, ja, na enostaven način trgovati in čim bolj pogosto, če tako rečem, najdete priložnosti. No? Ker vidite, da so skozi, najdete si tisti časovni okvir, ki vam paše in trgujte po temu. No? Na koncu boste videli, da boste lahko lepo rezultate delali. Ok, zahvaljujem se vam za deležbo. Vkolikor bojo še kakšna vprašanja, sem na voljo, tako da to je pa to. Posnetek bo verjetno danes ali jutri, zjutraj že na YouTubeu, tako da si ga lahko počasi pogledate, pa potem mogoče se pojavi tudi kasneje kakšno vprašanje, seveda sem tu, da odgovorim. Hvala in lepo zdrav vsem skupaj.